Lep pozdrav, Aleks, ponovno z vami. Danes bi odgovor malo čustih, ali? In hočem povedati, da v resnici čustva nas ne definirajo. To je ena stvar, ne? Ampak problem se v bistvu naredi takrat, ko ne dovolimo čustvom, da so v pretoku. In to se dostkrat, na primer, vidi, da ko so čustva potlačena in ko enostavno nismo v stiku z njimi, pomeni to, da nam začnejo povzročati ali preveliko razmišljanja, hočemo stran od tega, rata pritisk, rata nekje lahko bolečina na našem fizičnem telesu, lahko se počutimo nemočne, kakršnakoli v bistvu zgodba odzadju je. Tako da na nek način, v bistvu, če pogledamo čustvo samo po sebi, ne, ko sem že enkrat prej rekel, da sama beseda, v bistvu čustvo v angleščini emotions, pomeni energy in motion, energija v gibanju, ne. Ampak zaradi v bistvu življenja, ki ga živimo, ker nas niti to ni učil, ne, starši niso dobri s čustvi, enostavno s procesiranjem svet, v katerem živimo in tako naprej. In nekako smo potem izgubili ta stik. Otroci sami po sebi v bistvu to znajo še izraziti, ne. Tako kot če pogledam mojega malega sina, ne, on dostkrat, na primer, če ima kakršnokoli stisko v vrtcu ali kjerkoli, ko pride, na primer, ne vem, ali je nagajiv, ali se pač izraža na svoj način, se dere, in če bi jaz njemu takrat, ko starši, enostavno, da to ni lepo, da bi ga, ne vem, probaval, ko bi rekel, kaznovati zaradi tega, ker pač se tako počuti, enostavno bi tudi on potem bil mojster zavračanja svojih čustev. V tistem trenutku je potrebno, da mu dam prostor, da tudi on izrazi svojo stisko, katero ima v določenem trenutku. In onako tudi na terapijah. Enostavno, kaj se dogaja? Se dogaja to, da ponovno popeljem ljudi, da enostavno spet v svoje telo, do svojih čustev, da jih sprocesirajo in da enostavno se sprostijo. Ker se to zgodi, pomeni, da dobijo tudi vedno nov uvid po tem. Ne? Kje so bili zataknjeni in kaj je tisto? Ampak vedno znova in znova je spravljeno čustvo so gorivo, da nas vedno pripeljajo nazaj domov. Nazaj domov, da pademo v naš being, da pademo v naš kako bi rekel, naše sebstvo, naš počitek in tako naprej. Ne? In čustva so čudovita. Samo enkrat, ko se jim nehamo upirati. Nekatera so boleča, definitivno nekatera so lepa, enostavno nekatera žalostna, ampak na koncu pustimo čustvom, da bodo čustva. In če enkrat to se naučimo pri sebi, opazimo, koliko je v resnici velik enega benefita, ki si dovolimo čute ta čustva in občutki se bodo pojavljali, ker smo ljudje na tej ravni. A ne? In dokler je to telo prisotno, bom imel čustva, misli in vse ostalo. Ampak, če mi mislimo, da moramo biti nekaj drugega, kot smo in kar občutimo, potem v bistvu zavračamo to, imamo odpor do tega, kar se nam dogaja. In zelo dobro je to prepoznati, a ne? Se odpreti svojim počutkom in čustvom in si dovoliti, da vas ponovno potisnijo nazaj v vaše sebstvo, kjer je vaš počitek. Ne? Srce bivanja, a ne, če rečem temu tako. Ne? Tako da v bistvu, kako bi rekel, da zelo pomembno je to, ne, da pridemo v stik s tem. Ne? Če ne znate, kako v bistvu poišče si kakšnega terapeuta ali pa nekoga, ki vas bo znal popelati in vedno znova in znova bo se to delal, boste mojstri procesiranja vaših čustv in jih dovolili, da bodo v pretoku. In takrat enostavno boste dovolili tudi vašemu otroku ali pa nekomu drugemu, da se izrazi. V bistvu se razvije tudi empatija zelo, zelo, zelo močna in zato, ker v resnici pač tudi poslušate drugega človeka. Ne more biti drugače, ne? Ljudje, kateri imajo svoje čustva pod kontrolo ali jih imajo zaprta, enostavno so hladne osebe po samem delovanju, ne? Ker sami ne znajo biti za občutki, ne, in za čustve. Ne. Tukaj je lahko tudi vključena velikrat kakšna travma iz preteklosti, nekaj se je zgodila, ki je v resnici pač enostavno zablokirala in pač podzavest reče, aha, to je nevarno, probam te zaščititi pred tem. V resnici ni, ne. Ampak v tistem trenutku je bilo nevarno in v bistvu oseba ni znala drugač to sprocesirati. Ne. In definitivno imamo ta mehanizem, kateri nas probava obvarovati v določenem trenutku, ampak potem kasneje, ko smo sami, bi bilo to potrebno v bistvu sprocesirati in prijeti v stik ponovno s temi občutki in čustvi. Ne. In v drugi roki, tukaj sem rekel, ampak mi nismo čustva. Ne. To je zelo pomembno vejati. Ne. So del človeškega telesa, del uma, del določenih v bistvu tendencij, katere se pojavljajo v določenem trenutku in so dobrodošla. In čim so dobrodošla, se ne opiramo več temu in dovolimo sebi, da bomo ta human being, a ne človek v delovanju, kar je zelo pomembno. A ne?
Ampak zelo pomembna druga stvar je to, ko spoznamo v bistvu tudi, ne, da smo zavest sama po sebi, a ne? To je pač aspekt, če rečem, v bistvu nedualnosti, prepoznavanje sebe kot sebstva, kot nedualne resnice, a ne? Enosti. Pomeni to, da v bistvu takrat se odpor avtomatsko odpade. Pomeni, da se več ne opiramo občutkom, čustvom, niti človeškosti. Enostavno dovolimo, da smo človek, tudi delamo napake, tudi se razjezimo v določenem trenutku, enostavno pustimo, da je človek človek. Ne? Enostavno nimamo več ideje, kdo bi mogel biti in kako bi mogel izgledati. Ne? Ker to je zelo velik napor. In to dostikrat ljudje velikrat počnejo. Ne? Ker se tudi, naprimer, ko pride na terapijo, se ujamejo v tema. Ne? In pravim jaz, pa dobro, če ti je to tako dobro služilo, zakaj se potem želiš rešati tega, ne? Prav ne moram več, prenaporno je. A ne? In to je to vedno, v bistvu, če akteramo biti nekdo, kar nismo, in v bistvu imamo sliko, kdo bi mogel izgledati, kako bi mogel izgledati in kaj v bistvu želim doseči, je zelo velik napor. Biti je same po sebi je pri nas relaksacija. Je resnično sveže, je resnično radostno samo po sebi in v bistvu reflektira mir. V telesu občutite mir, občutite radost. Ampak samo, ko izprašamo te določene stvari in določene prepričanja, ko to odpade, čustvo lahko pride ven, ne, kar je dobrodošlo, in potem nas potisne nazaj. Mimo vseh teh, v bistvu slova teh čustev, a ne, je v bistvu odprti prostor, kjer nas spet ponovno porine v naše sebstvo. Velikrat je tako, naprimer, da to je pa spet različno od človeka do človeka in pa od afinitet, kako nas definira, je pa v resnici to, da nekdo lahko občuti jezo na vsakodnevni bazi, a ne? Pod jezo pa v bistvu se nahaja žalost, katero on nikoli ne bi občutil, se rajši razjezi. Ali pa obratno. Ali pa občuti žalost in si ne dovoli biti jezen. Ali pa strah, ali pa pač karkoli, ne? In tukaj imamo ta v bistvu pripopanje pač teh v bistvu čustov, ki so, ne, sloji čustev, ne? In počasi, ko prihaja mimo tega in se to razgrjuje, enostavno pač pridemo do naše glavnega čustva, ki je, rečemo, izvor v bistvu naše osebne fiksacije, če rečem temu tako, ne? Ki nam je pač privljena in nekako se vedno izmikamo z njej in razgradimo pač določene identitete okrog tega in potem sam, da ne občutimo to, ne? In potem v bistvu delamo performance in tako naprej, ne? Ampak je veliko, veliko lažje in osvobojoče, ko se enkrat srečamo ponovno sami seboj, ko se v bistvu srečamo s temi čustvi, ko si dovolimo, da so čustva prisotna, in da jih ne zavračamo, da jih ne obsojamo, da jih ne rešljujemo, ampak samo dovolimo, da so kle. In to je zelo pomembni dejavnik. Ne? In pa me je tudi nekdo še vprašal, ne, ok, naprimer, ne vem, umrl nam je kuža, ne, kaj v bistvu jim v trenutku narediti otroku ali pa mu reči. Znači, ne, glih, to je tist. Ne? Vedno mi probamo zaščititi nekoga, ne? Ampak ga probamo zaščititi pred njegovimi čustvi, zato ker sami ne znamo biti čustvi, ker je boleče. Ampak enkrat, ko to sprocesiramo, vidimo, da je to zelo, zelo, zelo koristno. Takrat v bistvu rečeš otroku in mu poveš. Je zelo pomembno, da gre on skozi to žalovanje, skozi ta čustva. In če ima tvojo podporo in to razumevanje, bo otrok šel z lahkoto to čez. A ne? In nič ne bo narobe z njim. Ker prej se bo srečil s tem, lažje bo potem v svetu. A ne? Pomeni tudi, naprimer, ko bo imel kakšno partnerko, ali pa ko bo, naprimer, ne vem, v nekaj ne bo šlo, enostavno bo ok s čustvi, da so kle. In pa me nekdo vpraša, naprimer, a mu rečemo, ne, seveda. Ne, zelo pomembno je, ampak je še majhan, v redu je, najmajhan, pač povej mu, da si kle ob njem, da pač čut in da skupaj žalujete na konc koncu, naprimer, ne vem, če nekdo, če je živalca umrla ali pa karkola, ne. To je zelo pomemben dejavnik. In na ta način v resnici lahko učimo tudi otroka in mu veliko lažje v svojem življenju, ne. Veliko lažje, zato ker v bistvu ne bo odmikal čustev, ne bo iskal neke alternative ali poseganje po alkoholu ali po drugih v bistvu substancah. Seveda lahko eksperimentira in se znajde v tem, ne, tako naprej, ampak če bo znal v bistvu to sam sprocesirati, ne bo to izvor tega, da bo hotel s tem pač posegati. Ne. Ker v bistvu glih to je tisto, ko nekaj se kuha v nas, znotraj nas, enostavno potem, potem v bistvu na vsak način se želimo odmakniti od tega. In tako da na konc koncu čustva so lahko čudovita, ne, in še posebej, če dovolimo, da so izražena. Ne. Ja, niso vsa prijetna, ampak na konc koncu čustva niste vi. Je samo ponavljam spet produkt v bistvu naše človeškosti in našega računa. In spoznavanje sebe kot sebstva dovoljuje čustvom, da so točno takšne kot so. Tako da, to bo to za danes. Če imate kakšne koli vprašanja, lahko pišete. Če se pa še niste prijavili na kanal, dobrodošli in to je to. Se vidimo naslednjič. Lep dan.